pozdravljeni. V današnji kroniki tedna bomo precej časa preživeli v naravi. Govorili bomo namreč o dnevih Alpske konvencije, ki so jih pripravili v Mojstrani. Na pot od izvira do izliva Save smo pospremili kolesarsko ekipo različnih narodov, Kranjskogorska občina pa je na široko odprla vrata obiskovalcem. Občina Kranjska Gora se je v sredo pridružila skupni akciji članic skupnosti občin Slovenije, v kateri so pripravili dneve odprtih vrat in javnosti omogočili vpogled v delo občin. Kot je povedal župan Janez Hrovat, je Kranjskogorska občina prvič pristopila k tej akciji. Občanke in občani so si lahko ogledali prostore občine, zastavljali vprašanje in lahko dali pobude zaposlenim. Jaz sem vesel, da so ti ljudje, ki so pač občani, ki so prišli na občino, da so prišli s svojim predlogom, idejam, da so vsi imeli nekaj za predlagati, kakšne izboljšave, kakšne tudi kritike, ampak vsi so bili pač enotni, da je treba za našo dolino narediti skupni močni nekaj. Župan je obiskovalcem predstavil uspehe, načrte in razvojne priložnosti Zgornjesavske doline. Moja vizija je čist jasna in sicer občino Kranjska Gora pelati po eni zdravi poti napredka, jo gospodarsko in seveda tudi turistično povzdigati, vrniti v boljšo kondicijo in ljudi motivirati za skupno delovanje v dobrobit vseh nas tle. V Mojstrani so konec tedna pripravili že šeste dneve Alpske konvencije. Namen teh dnevov je z organiziranimi vodenimi pohodi in rekreativnim kolesarjenjem spodbujati okolju prijazno doživljanje in spoznavanje naravnih in kulturnih posebnosti alpskih dolin. Pripravili so tudi bogat spremljevalni program, tako za otroke kot za starejše. Dneve pa je odprl petkov posvet na temo izzivov gorskih in obmejnih območij, ki je bil v Slovenskem planinskem muzeju. No, včerajšnji posvet je bil namenjen predstavitvi poročila o stanju Alp. Drugače je bil pa obarvan predvsem na demografske, klimatske in ostale spremembe, ki se v alpskem svetu dogajajo, posledice, ki jih bodo imele te spremembe, in pa seveda nekateri omilitveni ukrepi, ki bi jih morala država, pa tudi vsaka lokalna skupnost v tem smislu pripraviti. Poleg posveta so se zbrani seznanili še s poročilom o stanju Alp na temo demografskih sprememb. Predstavljena je bila tudi možnost izvedbe pilotnega projekta Planinske vasi v Sloveniji. To je projekt, ki ga je zelo uspešno pred 10 leti pričela Avstrijska planinska zveza in gre nekako za sonaravni trajnostni razvoj turizma v krajih, ki sicer živijo nekako v senci velikih turističnih centrov, imajo pa naravne danosti z področja gorništva, tudi tradicijo seveda, predvsem pa tisto zavedanje prebivalstva, da se želijo take vrste razvoja. Ta projekt je sedaj v Avstriji pod to blagovno znamko Bergsteiger Dörfer je 22 krajev in to postaja neka začitna znamka. Jaz meri dan to primerjavo, ne, če gremo kjerkoli po svetu kupiti Coca-Cola, vemo točno, kaj bomo dobili. In ta blagovna znamka nekako zdaj garantira obiskovalcem, da bodo lahko uživali v neokrnjeni naravi in se ukvarjali z gorskimi športi na način, ki seveda ne prizadeva narave. Kot sem rekel, je ta projekt zdaj že prišel avstrijske meje, razvijal ga na Bavarskem, Južno-Tirolskem in letos smo pričeli aktivnosti, da bi s tem projektom štartali tudi v Sloveniji. V okviru Planinske zveze smo upravili že kar nekaj teh prvih aktivnosti, kar pomeni, da smo upravili razgovor z določenimi ministrstvi, kako projekt umestiti in pa ogledali smo si prvi tak potencialni kraj, ki bi po naši oceni lahko te kriterije, ki so kar relativno zahtevni, izpolnil, to je Jezersko. Tako da na naslednjih mesecih pričakujemo seveda potem nadaljevanje tega in jaz upam, da bomo čez kakšno leto lahko že govorili to o prvem kraju, ki bo nosil to blagovno znamko Planinske vasi.
Šesti dnevi Alpske konvencije, takrat, ko se je začelo, dejansko je ta dogodek se vedno bolj razširja od posveta do tega zabavnega dogodka oziroma pač športnega. Kako vi dejansko zdaj po teh šestih dogodkih doživljate to Alpsko konvencijo? Ja, jaz sem pravzaprav zelo vesel, da smo edini v alpskih državah, ki to izvajamo, da se je morda v nekem takrat trenutku ideja, ki ni imela cilja, tako lepo razvila. Zato sem pravzaprav zadovoljen, da imamo partnersko sodelovanje, več različnih deležnikov tukaj v Zgornji Savski dolini se da čudovito delati. Letos smo pa tudi uspešno zaprli zgodbo, ker je bil prvič na voljo, recimo, dovolj denarja. Podprlo nas je Ministrstvo za okolje in prostor in pa tudi stalni sekretarjat Alpske konvencije. Uspeh je zagotovljen, veliko ljudi prišlo na rekreativni del, družabni nas še čaka, tako da prima. Je dosegla ta, so dosegli ti dnevi tisto prepoznavnost, ki ste se jo želeli na začetku? Seveda, dosegli smo prepoznavnost, morda je samo ime malce nepopularno, dan Alpske konvencije ali pa Alpski dnevi, o tem še razmišljamo. Je pa prav, da poleg strokovnega dela imamo ta del današnji, rekreativni, obiskovanje Alpskih dolin na naravi, okolju prijazničen, s kolesem, peš ali pa tudi z avtobusom, ne da gre vsak za avtom v te doline. V soboto so potekali rekreativno kolesarjenje v Krmo. Veliko hodimo tekle po teh kolesarskih izletih. Po pa smo rekli, gremo tule, te konce. Ter pohoda do Pocarjeve domačije v dolini Radovne ali po poti Triglavske Bistrice v dolini Vrata. Kaj pričakujete od tega današnjega dne? Ja, jaz upam, da jih bo čim več, da to je največ pričakovanje od vzga. Pa da bo tkoli ostalo, kakor je vreme. V bistvu zato, ker rada hodim, a ne? Za kje pohod ste se pa odločili? Danes grem v Radovno. Ja. Sicer tudi rada sama hodim, v bistvu najrajša, ne? Ampak pač, ker je taka prilika, bom šla pa danes. Krasno. Ja. Pred Slovenskim planinskim muzejem so bile različne predstavitve na stojnicah in kulturni program. Obiskovalci so se lahko preizkusili na plezalnem stolpu in si ogledali uprizoritev reševalne akcije gorskih reševalcev društva GRS Mojstrana. Za otroke so organizirali različne delavnice. Take slikce pa išče poj po zemljevidu, kam kaj napaše, pa je na lepem. Poj probo narediti duhca. Aljažev stolp. Kako pa boste naredili ta Aljažev stolp? Najprej vzameš tulc, pa ga pobarvaš, pa moreš obrobati šablono, moreš obrobati na papir, pa izrezati, pa zlepati skupaj. Plezal sem zelo dobro, ker sem vse preplezal. Grifov se moraš držati, pa ne smeš se držati za štrik ali pa za klin. Popoldne so pripravili uradni del s kulturnim programom in podelili nagrade najboljšim avtorjem, ki so sodelovali na literarnem natečaju Slovenskega planinskega muzeja na temo Aljanževega stolpa. Šeste dneve Alpske konvencije pa so zaključili z nedeljskim planinskim pohodom na Dovško babo. Kolesarjenje od izvira do izliva reke Save? Zakaj pa ne? Tako si je rekla skupina kolesarjev z vseh vetrov na območju, kjer si Sava utira pot do Donave in se v petek odpravila na več kot 900 kilometrov dolgo pot od Zelencev do Beograda. Idejo so sprožili tukaj na Savski komisiji, ki je sedežem v Zagrebu, to je mednarodna komisija, kateri namen je, da oživi gospodarstvo porečja reke Save. Se pravi vodne poti, železnice, industrijo in seveda tudi turizem in normalno del turizma je kolesarstvo. Ne. Sava kar kliče po tem, da bi imela podobne poti, kot jih ima Donava, Mura, Drava, vendar je pač tukaj malce težave. Ne. Tukaj so štiri države, razvite vsaka po svoje kolesarskih, idealnih kolesarskih poti ni. Zato smo se operativci kolesari z terena odločili, da stvari poženemo iz mesta. Mi rekli smo, ceste so. In če smo po njih vozili kolesarji, pa mu rekli, ej, tale je varna, potem to pomeni, da to lahko registriramo in priporočimo tudi drugim turistom. Se pravi, da se lahko kadarkoli odpravijo po trasi. No in namen tega današnjega kolesarjenja je, da naredimo prvič
kompletno evidenco, se pravi katastar vsega, kar je po poti zanimivega, hoteli, prenočišča, servisi, da naredimo čim boljšo evidenco, da to lahko turistom potem ponudimo. Bomo pa naše geslo, izhodišče pa bo, ne ponujamo vam super urejenih kolesarskih poti kot Donava, ne ponujamo servisa na vsakem metru, kot ga ponuja Drava, ponujamo pa ljudi, ki vam bodo na vsakem mestu rade volje priskočili na pomoč, naredili vse, da boste čim bolj zadovoljni šli od njih in pridete k nam, zadovoljni boste. Ekipa, ki bo kolesarila ob Savi, je izredno pisana. V njej je ena Slovenka, potem je ena Vojvođanka, se pravi Srbkinja, dva Bošnjaka in dva Hrvata, oziroma mislim, da so trije Bošnjaki, ker je nekdo je rodom tudi iz Gane, ker njegov oče je Ganec, tako da se pravi zelo mednarodno mešano in vsi bojo dobili svoj pogled na ta kolesarenje, ne? Se pravi Slovenka na ta način, ki je turistična delavka tudi in bomo dobili eno kompletno super informacijo, polno fotografij, polno filmov. Edina Slovenka v ekipi je Maja Zupan, ki je na start v Zelencih prišla nasmejana in polna pričakovanj. Pripravljena dobro na to turo? Ja, jaz upam, saj veste, kako je pred takimi izzivi. 9 dni zapored še nisem bila na kolesu, ampak imam veliko prijateljev, dobrih, bom rekla, kolesarjev, ki so take, bom rekla, dosežke, zdaj že dosegali, pa so mi tako dobro svetovali in bom poslušala njihova navodila. Ampak družba je toliko dobra, da jaz mislim, da si bomo pomagali, da se bomo spodbujali, predvsem pa to, ne, ki nas bodo čakale lokalne skupnosti, ki nas bodo domačini v določenih krajih pač pričakali. To je pa po moje tisto, kar pol človeku daje navdih in zagon, da še zmore naprej. No, pravite, družba je ta prava, torej ste se že dobro spoznali. Ja, včeraj smo bili prvi večer skupaj, danes se pa pogovarjamo res, kaj bi se poznali že celo večnost. Prav malo te bom rekla jugoslovanske nostalgije, ki meni osebno zelo paše. Kolesari so svojo pot začeli v Zelencih, kjer so zajeli izvirsko vodo Save in jo bodo seboj odnesli do izliva v Donavo. Ker imamo odlično daljinsko kolesarsko pot vse do Jesenic, bodo ti kolesari še prav posebej uživali v naši dolini in s tem tudi ponesli v svoja okolja znanje oziroma poznavanje te naše doline in možnosti za daljinsko kolesarjenje. Jaz osebno si zelo želim, da bi se trasa te kolesarske poti nadaljevala vse ob reki Savi, po vzoru naše sosede Avstrije, kjer imajo take kolesarske poti ob vseh svojih rekah in bi s tem omogočili tudi povezavo ob Savi skozi vse republike bivše skupne države in bi se s tem tudi bolj intenzivno postavili na kolesarski zemljevid sveta. Pred kolesarskimi ambasadorji je 962 kilometrov. Etape so razdeljene tako, da je približno 110-120 kilometrov na dan. Oni morajo do 10. junija priti do Beograda. Zdaj, slovenska etapa, za katero mi skrbimo, zdaj gremo najprej do Bohinja, kjer nas bodo pri Slaposavica sprejeli Bohinci, ker tam je drugi izvir reke Save. No, jutri se peljemo proti Ljubljani, vmes se ustavimo v Radolci, kjer se Sava šele začne geografsko. Nas bodo tam sprejeli, na Linhartovem trgu, potem nas bojo sprejeli v Kranju, kjer so nas prvo leto Kranjčani pričakali s kranjsko klobaso in so fanti zahtevali, da kranjska klobasa mora biti. No in pot nadaljujemo do mestne občine v Ljubljani, na mestnem trgu, tam nas bodo pa Ljubljančani sprejeli. Potem grejo zaradi časovne stiske, pa grejo do Samoborja s kombijem, ker imajo naslednji dan že eno proslavo in naprej. Zgodba kolesarske ture ob reki Savi se je začela pred 2 letoma. Začeli smo leta 2013, takrat ste nas v Kranjski Gori sprejeli s centimetrom snega, mraz je bilo abnormalno, ampak kolesarstvo je v glavi. Ne. Kolesarjenje ni v nogah, malo je tudi v riti, ampak kolesarjenje je v glavi. Ko se kolesar odloči, da gre na pot, gre na pot. Ne. In že prvo leto se je začutila pozitivna energija, začutilo se je, da smo notri sami pravi ljudje, sami pravi operativci, ki bomo stvari dejansko premaknili z mesta. Vi ste bili že na tej poti, predpostavljam? Žal še ne. In včeraj, ko nas je sprejel župan, sem moral pred pričami izjaviti, da naslednje leto moram biti zraven. Tako da to je zdaj že trening. Letos je kolesarjenje na pot pospremilo lepo sončno vreme in optimizma ne manjka.
Ja, veselim se tega druženja, ne? Ampak to zdaj ni zgolj druženje, bi rekla, da bi bilo to druženje samo na šestih kolesarjev. To je dejansko povezovanje. Povezovanje štirih držav, spoštovanje reke Save, občudovanje lepot Save in vse, kar Sava nudi. In seveda, lejte, zelo bomo pozorni na poti, mimo, kjer se bomo pač vozili, mimo kakšnih kulturnih in drugih znamenitosti bomo šli, se pravi, kaj je tisto, kar turizem ob reki Savi tudi ponuja. Ne? Enostavno si bomo te zadeve tudi zapisovali. Ne? In sproti na socialnih omrežjih objavljali pač našo pot, kaj smo doživljali ob tej poti. To gre res za eno super avanturo. Konec šolskega leta je pred vrati in tudi na glasbeni šoli Jesenice zaključujejo letošnje aktivnosti. Pred poletnimi počitnicami so mlade glasbenice in glasbeniki občinstvu v Kolpernu pokazali, kaj so se med letom naučili. V programu so sodelovali mlajša in starejša godalna in harmonikarska orkestra ter šolski pihalni orkester. Glasba pove več od besed, zato poglejmo nekaj vtisov z koncerta. Mladi glasbeniki so delovali pod mentorstvom Blanke Pjotrovske, Diane Šimbere, Natalije Šimunovič-Cilenšek in Gašperja Breznika. Od sveta glasbe pa na sprehod skozi dogodke prihodnjega tedna. V prostorih Ragorja na spodnjem plavžu na Jesenicah bo v ponedeljek potekala delavnica z naslovom Dobra higienska in proizvodna praksa. Delavnica je namenjena vsem, ki se pri svojem delu srečujejo s proizvodnjo, prometom in prodajo živil. Potekala bo med 9 in 12.30 uro. V gledališču Toneta Čufarja na Jesenicah bo v sredo ob 19.30 premiera predstave Igralska družina avtorja in režiserja Iztoka Valiča v izvedbi domače igralske skupine. Če boste premiero zamudili, boste imeli novo priložnost za ogled že naslednji dan, v četrtek, prav tako ob 19.30. V petek ob 17. bo v Domu društva upokojencev na Slovenskem Javorniku koncert ženskega pevskega zbora tamkajšnjega društva.
Odbor za planinske pohode pri društvu Dmit Jesenice organizira v soboto 6. junija odhod na 145. planinski pohod slovenskih jeklarjev na Govco, najvišji vrh Olševe. Odhod avtobusa bo ob 5. iz zgornje postaje na Hrušici. Tako, drage gledalke in dragi gledalci, to je bilo vse v tokratnem pregledu dogodkov preteklega tedna. Preživite prijeten naslednji 1. Junijski teden in ne pozabite na nas tudi konec tedna. Srečno!